jaz svetujem. Danes za razliko od Toma, vse vemo zakaj, ne psi. V glavnem, a veta kaj je to? Ne, to ni ukulele, ampak je ukulele. Očitno so na Havaji zelo prostorsko omejen, ne? Sem naredil tako le zadevac, ampak je luškana stvar. V glavnem, tudi enostavna za igrat. S tremi akordi se lahko mi zabavamo dolg cajta. V glavnem, je pa to zelo enostavna zadeva in vsak se lahko to nauči. Poglejte to. C. Probamo par komado. Dobro, mogoče bi še kak akord, ampak ga lahko tudi spustimo, ni manjka problema. Za začet. Takole, v glavnem, teh komadov je še, po moje, tavžen. Če vam je cool, če bi se rad cajt krajšal, pa po balkonih špilal www.musicmax.si, pa dobite domov, kamer hodim. Hajde.